Soul Reaper, prezentat la limb, Sir Greza, nouă Aero, Nitric Booster. Soul Reaper, napredna verzija Nitric Boosterja, pridobljena iz raznih izvlečkov, naravnih izvlečkov rastlin. Najbolj skrbi za dodaten pump med vadbo ter dodatno dolgotrajno energijo ter fokus med samo vadbo. Z Soul Reaperjem boste povečali kvaliteto vaših treningov, pridobivali na moči ter obliki vaših mišic, jasno definiciji. Ta booster priporočam vsem naprednim fitnesarjem, jasno bodybuilderjem ter vsem športnikom, ki potrebujejo bolj kvaliteten trening ter več energije in fokusa med samo vadbo. Sam zaužijem zadevo nekje 20 minut pred vadbo, nekje pol ure po moje potrebujete za grabi in teh pol ure pravkar mimo, torej vse na delu.